En lep pozdrav, dobrodošli v sklopu osminskih ritmov. Kaj to pomeni? To pomeni, da nenehno na hi-hatu igramo osminke in tako kot smo že igrali v prvem, drugem delu pri četrtinkah, bomo tudi tukaj le delali različne kombinacije z bas bobnom in snerom. Zdaj, da vam najprej demonstriram, kaj to pomeni za tiste, ki ne poznate not, seveda, ker so to začetniške vaje. Vam bom objasnil tudi, kaj so sminke, se pravi. Pri prvem in drugem videu smo šteli 1, 2, 3, 4 in tako kot smo šteli, smo tudi udarjali po hi-hatu. Pri osminkah, se pravi, gre pa za to, da naredimo dva udarca v eni dobi. Se pravi, ko bomo rekli ena, bosta to dva udarca, ko bomo rekli dva, bosta to dva udarca, tri, štir, tudi pri tretjem in četrtem, se pravi, bosta dva udarca. Zdaj, najlažje je to nekako igrati, če si govorimo nenehno en in dva in tri in štiri. In. Se pravi, za vsak en, dva, tri, štir bo udarc in za vsak in bo udarc. Kako to zgleda? Takole. Se pravi, osem udarcev v štirih dobah, a ne? Ko smo prej šteli 1, 2, 3, 4, se pravi, tukaj, ko štejemo zdaj 1 in 2 in 3 in 4 in naredimo 8 udarcev na hi-hatu. Osnova bo tukaj le še snare, se pravi zdraven hi-hata in snare bo vedno na drugem in četrtem, se pravi na drugi in četrti dobi, ko bomo rekli 1 in 2 in 3 in štir in. Da vam zdaj to demonstriram. Se pravi, snare smo poleg hi-hata dodali na drugo in četrto dobo. Hi-hat igra osminke, se pravi, na vsako dobo sta po dva udarca. In zdaj gremo lahko k prvi kombinaciji, se pravi, temu se reče tudi osnovni osminski ritem. Zakaj osnovni? Zato, ker se nam tukaj pridruži noga z enim udarcem, se pravi, noga bo igrala na prvo dobo, in tretjo, spravi bo en in dva in tri in štiri in. Osnovi bomo zdaj dodali nogo. Se pravi, kakor sem že prej pokazal osnovo, sam priključimo še nogo. Pa gremo. To je bila osnova, osnovni osminski ritem. Zdaj igramo v zelo počasnem tempu, ker seveda se tukaj učimo prvič igrati osminske ritme. To čez nekaj časa boste igrali lahko tudi hitrejš, seveda, pa bom vam zdaj demonstriral hitrejš. In tako dalje, in tako dalje. Se pravi, ponavljamo čim večkrat, tem boljše to za nas. Gremo kar k drugi kombinaciji. Druga kombinacija bo ta, se pravi, da zaigramo nogo na prvi dobi dvakrat in na tretji dobi dvakrat. Se pravi, da bomo igrali na ena in, na enko in na in, in pri tretji dobi bomo igrali na tri in na in.
Pa zdaj najprej demonstriram samo nogo brez snera za tistega, ki mu je zelo težko sestaviti vse tri okončine skupaj. Se pravi, to je bil drugi primer, samo z nogo dodamo snare, ki v tem sklopu vedno igramo na drugo in četrto domo. To je bil ritem številka 2, se pravi, da smo dodali nogo po dva udarca na eno dobo, na prvo in na tretjo dobo. Ritem številka 3 bo ta, da bomo v bistvu skombinirali prvo vajo in drugo. Se pravi, da bomo na prvi dobi igrali samo po en udarc bas bobnom, na tretji dobi bomo igrali pa po dva udarca. Se pravi, kako to zveni. To je bila kombinacija številka 3, ampak v bistvu izpeljava iz prvega in drugega ritma. Naj povem to, da v bistvu so ti ritmi nekak vsi slišani v popularni glasbi, pop, rock, muski, kakorkoli to zveni zdaj kot neko osnova, se pravi, ko poslušate musko na YouTubeu, na radiju, kjerkoli, zelo velik komadov vsebuje te ritme, se pravi te osnovne ritme, se pravi tempa so pa različna. In gremo na naslednjega. Naslednji ritem bo številka 4, bo pa tale, da nogo igramo, se pravi na vsako dobo, na 1, na 2, na 3 in na 4, se pravi. Snare ostaja na drugi in četrti dobi. Pa naj povem, da ta ritem je v dveh komadih, ki jih sigurno poznate, Another One Bites the Dust od Queenov in od benda Survival Eye of the Tiger je tale izpeljava. Pa da demonstriram. Če igramo v tako počasnem tempu, se pravi nam ne spominja na tista dva komada, če pa gremo hitrejš. Smo pa že zelo bliz tistemu tempu, v katerem se pravi sta ta dva komada. Ritem številka 5, pri tem ritmu se prvič pojavi to, da v bistvu noga jo zaigramo samo na in. V tem ritmu bo to na dva in, se pravi, pri drugi dobi na in bomo zaigrali nogo. Pa seveda osnova je tudi na prvo dobo. Pa naj vam to demonstriram, ker boste boljše razumeli, če vam pokažem, kakor pa da vam sam razlagam z besedami. Se pravi, tukaj je bilo na en in dva in je bila noga, to je bil prvi sklop in potem na tretjo in četrto dobo, se pravi, igramo bas boben na tri,
in na štir snare. Zdaj bom pa zaigral cel ritem. Ta ritem vsebuje zelo velik komadov iz pop žanra. Zdaj, če vam ga hitrejš demonstriram, vam bo zagotovo kakšen komad prišel v glavo, ki vsebuje ta ritem. Sprav, to je bil ritem številka 5. In ritem številka 6, kot smo imeli že v prvem sklopu, se pravi pri četrtinskih ritmih, ritem, da nismo začeli, se pravi na prvo dobo, bomo tukaj tudi naredili tako, se pravi bomo začeli na in, ne začnemo na ena, ampak na in, pa da vam demonstriram. No, recimo, take ritme, ki se ne začnejo na prvo z bas bobnom, jih je zelo dosto uporabljal bobnar skupine The Police, Stewart Copeland. Tako da, če ste oboževalc benda The Police ali pa če poznate kakšen njihov komad, bodite pozorni, pa boste slišali, da veliko krat bas boben ne začne na prvo dobo, ampak na in. To je bil, se pravi, prvi del osminskih ritmov. Iz osnove, ki smo jo imeli na hi-hatu in snare-u, smo delali različne kombinacije z bas bobnom. Naslednjič vam predstavim še drugi del, kjer bomo iz osnove bas bobna in hi-hata delali izpeljave na snare-u.